Spoštovani poslušalke in poslušalci programa Ars, o prazniku, dnevu reformacije, bomo iz Puconcev predvajali slovesno evangeličansko bogoslužje. Vodila ga bo evangeličanska duhovnica Katja Ajdnik, slovesni nagovor bo imela doktorica Klaudija Sedar. Pri bogoslužju bodo sodelovali otroško-mladinski pevski zbor Puconci pod vodstvom Mirana Čarnija, flavtistka Maša Kuhar, harmonikar Amadej Hercog in duo Mistika. Thank you.
Napis na spominskem stebru, kjer so se evangeličani srečevali ob Božji besedi po temnih časih proti reformacije in preden je bila zgrajena cerkev leta 1784. Na mestu, kjer je bila nekdaj gumla, škeden, prva uradna Božja služba, stoji zapisano. Zmisli si na zdavnja vremena, brote leta preminovči porodov, opitaj tvojgo očo, naj ti pripovej, tvoje starce, oni ti vsa nazvejstijo. Peta Mojzesova knjiga, 32. poglavje, 7. vrstica. Pred 200 letmi so na porob proti reformacije spodnule cveteče evangeličanske gmajne krajine naše. Po dolgi 50 letaj je duj gospodnov na žitek pozval pucunsko spravišče cerkveno. Od Gezeru 783 oktobra 12. do Gezeru 784 decembra 8. je na etom prestore v gumli QR Ferenc Jakoba držal evangeličansko božjo službo Berke Balaš, prvi pucunski duhovnik, predporodnikom, vernikom, v zdajšnje pucunske, podonske, sobočke, moravske, lendavske, radgonske fore. Ebenhazer, to je do etiga mal, na nje pomagal gospod. Prva Šamuelova knjiga, 7. poglavje, 12. vrstica. Zbrani Božjo službo o prazniku reformacije pričnimo v imenu Boga, ki je ustvaril nebo in zemljo. Amen. Kličimo z besedami apostola. Drugega temelja ne more nihče položiti razen tistega, ki je že položen, in ta je Jezus Kristus. Zaupanje vernega človeka je zato skozi čase položeno v Boga z besedami psalmista, ki pravi: Bog nam je zatočišče in moč, pomoč v stiskah vedno navzoča. Zato se ne bojimo, če tudi se zemlja spreminja in se gore majajo v srčju morja. Naj si hrumijo in se penijo njegove vode. Naj si se tresejo gore ob njegovem zdigovanju. Gospod nad vojskami je z nami. Naše zavetje je Bog Jakobov. Reka Stokovi razveseljuje Božje mesto. Najsvetejše med bivališči najvišjega. Bog mu bo pomagal o prvem svitu. Narodi so hrumeli, kraljestva omahovala, on pa je povzdignil svoj glas in zemlja se je zamajala. Gospod nad vojskami je z nami, trdnjava nam je Bog Jakobov. Zazrimo se globoko vase in v dragoceno življenje ter prinesimo vse pred vsemogočnega. O Bog, skozi čase si zasejal seme reformacije, katero je obrodilo sadove Božje besede, vrednote vsakdana in človeka v najglobljem smislu. Tebi je vsak človek dragocen in z vso močjo si nastopil proti tistemu, kar je žalilo človeka, mu škodovalo, vsemu življenju in s tem tebi. Od reformacije naprej želiš, da naj nam je tvoja beseda bogatstvo vsakdana. Odpusti nam, ko jo zanemarjamo. Želi si, da naj sejemo evangelij, miru in ljubezni tvojega sina. Odpusti nam, ko nam je ta križ pretežak. Od reformacije naprej želiš, da naj sejemo preprosto resnico vsakdana, zapisano Božji reče, pravično za vse, dostojanstvo slehernega. Odpusti nam,
ko smo preveč moderni, zato večkrat tudi sebični, zazrti v le vlastne potrebe in so nam tvoja duhovna obzorja večkrat prikrita. V duhu realnega premisleka o sebi te prosimo, tukaj zbrani, da nas obliješ svojim usmiljenjem, ljubeznijo zaradi Jezusa Kristusa, ki je umrl za nas na križu. Božja beseda milosti in ljubezni vsem vam. Mar ne veš, ali nisi slišal, Gospod je večni Bog, stvarnik koncev zemlje, ne omaga in ne opeša. Njegovo razumnost se ne da raziskati. Tisti pa, ki zaupajo v Gospoda, obnavljajo svojo moč, vzdigujejo trup kakor orli, tekajo pa ne opešajo, hodijo pa ne omagajo. Amen. Slava na višavah Bogu. Molimo, dobri Bog, v dolgih stoletjih si tudi v naših krajih zasejal in blagoslovil tvojo Kristusovo cerkev, katera se je obdržala zaradi moči Evangelija, radostne novice o tvoji ljubezni do nas ljudi. Hvaležni smo ti, da je ta tvoja ljubezen kazala ljudem pot branja tvoje čudovite besede, dajala jim je možnost vsakršnega izobraževanja, pot napredka in delovanja po stebrih tvojega kraljestva. Luč je zamenjala temo. To je bilo tvoje veliko delo stoleti, skupaj z vsemi predniki, z možmi in ženami reformacije skozi stoletja, za katere smo hvaležni vedno znova. Luč je zamenjala temo. Prosimo pa te, blagoslavljaj nas s tem tvojim duhom, vsakršne notranje moči in modrosti, ljubezni, dobrote in zvestobe še naprej. Naj se najgloblje veselimo, da si nam po Kristusu približal, kakor da vse. Naj nam je tvoja beseda svetilka še naprej. Naj jo imamo radi kot biser, katerega smo našli na polju. Naj radi gradimo sebe in vso skupnost. Naj rastemo in smo ustvarjalni vseh razsežnostih duha in dela rok, načrtov in uspehov. In ko je težko, naj vsak kristjan in kristjanka, kakor predniki, nosi tvoj križ in ne zbeži v pomanjkanje dobre volje, v dvome ali se splača, ali v odobje svojih željale, ko otiramo pot vsakršnemu napredku, pot reformacije. Blagoslovi našo piconsko gmajno, našo evangeličansko cerkev Augsburške veroizpovede in vsakega človeka od blizu in daleč. Prosimo te za vse ljudi, ker vemo, da tebe lahko in da se tvoja razumnost, dobrota in ljubezen ne data raziskati. Amen. Thank you.
Bratje in sestre v veri, svečano gmajno, naj nas o prazniku reformacije nagovori Božja reč, zapisana v knjigi preroka Izaje v 62. poglavje od 6. do 7. ter od 10. do 12. vrstice, ter v Evangeliju po Mateju v 5. poglavje od 1. do 12. vrstice sledeča. Na tvoja obzidja, Jeruzalem, sem postavil stražarja, ves dan in vso noč. Nikoli ne bodo omolknili. Vi, ki kličete v spomin Gospodu, ne mirujte. Ne dajte mu miru, dokler je ne vzpostavi, dokler hčere jeruzalemske ne napravi zahvalo na zemlji. Gospod je prisegel za svojo desnico in svojim močnim laktom. Pojdite, pojdite skozi vrata, pripravite pot ljudstvo. Nasipajte, nasipajte cesto, odstranite kamenje, vzdignite zastavo za ljudstva. Glejte, Gospod je razglasil do konca zemlje. Povejte hčeri Sionski, glej, tvoje odrešenje prihaja. Glej, njegovo plačilo je za njim, njegovo povračilo pred njim. Imenovali vas bodo sveto ljudstvo, Gospodovi odkupljenci, in tebe bodo imenovali iskana, nezapuščena prestolnica. Ko je zagledal množice, se je povzpel na goro. Sedel je in njegovi učenci so prišli k njemu. Odprl je usta in jih učil. Blagor ubogim v duhu, kajti njihovo je nebeško kraljestvo. Blagor žalostnim, kajti potolaženi bodo. Blagor krotkim, kajti deželo bodo podedovali. Blagor lačnim in željnim pravičnosti, kajti nasičeni bodo. Blagor usmiljenim, kajti usmiljenje bodo dosegli. Blagor čistim v srcu, kajti Boga bodo gledali. Blagor tistim, ki gledajo za mir, kajti imenovani bodo Božji sinovi in hčerke. Blagor tistim, ki so zaradi pravičnosti preganjani, kajti njihovo je nebeško kraljestvo. Blagor vam, kadar vas bodo zaradi mene zasramovali, preganjali in vse hudo v vas lažnivo govorili. Veselite in radujte se, kajti vaše plačilo v nebesih je veliko. Tako so namreč preganjali že preroke, ki so bili pred vami. Blaženi so vsi, ki reč Božo poslušajo in po njej živijo. Zdaj pa priznajmo z besedami apostolske veroizpovede našo vero v Boga. Jaz verjem enom Bogu, Oči vsemogočemu, stvoritelji neba in zemlje. Jaz verjem Jezuši Kristuše, Sini Božem, edinorojenom Gospodi našem, ki se je poprijel od Duha Svetoga, rojen z device Marije, trpel je pod Poncijom Pilatom, križanje, mrovje in pokopanje. Šel je v pekel, na tretji dan je stanu z mrtvih, šel je v nebesa, tam sedi na desnici Boga Oče vsemogočega, o tam pride sodit žive in mrtve. Jaz verjem svetom duhe, sveto vesolno krščansko cerkev, občestvo svete, grejo podpuščanje, stajenje z mrtvih in žitek veki večen. Amen. Pravil je trnov veri
Milost vam in mir od Boga, našega Očeta in od našega Gospoda Jezusa Kristusa. Amen. Zbrana svečana, gmojna, bratje in sestre v veri, ob današnjem prazniku reformacije naj nas nagovori Božja beseda, katera je zapisana v prvem pismu Korinčanom v prvem poglavje v 18. vrstice ter od 24. do 31. vrstice sledeča. Beseda o križu je namreč za tiste, ki so na poti pogubljenja, norost. Nam, ki smo na poti rešitve, pa je Božja moč. Tistim, ki so poklicani, Judom in Grkom, je Mesija Božja moč in Božja modrost, kajti Božja norost je modrejša od ljudi in Božja slabotnost močnejša od ljudi. Glejte, bratje in sestre, svojo poklicanost. Ni vas veliko modrih po mesu, ni vas veliko mogočnih, ni vas veliko plemenitih porodu. Nasprotno, Bog si je izbral tisto, kar je v očeh sveta noro, da bi osramotil modre. Bog si je izbral tisto, kar je v očeh sveta slabotno, da bi osramotil tisto, kar je močno. Bog si je izbral tisto, kar je na svetu neplemenito porodu in zaničevano, tisto, kar ni bivajoče, da bi onesposobil bivajoče, da se pred Bogom ne bi ponašalo nobeno meso. Iz njega pa ste vi v Kristusu Jezusu, ki je za nas postal modrost od Boga, pravičnost, posvečenje in odkupitev, da bi se, kakor je pisano, tisti, ki se ponaša, ponašal v Gospodu. Amen. Bratje in sestre v veri, spoštovane gledalke in gledalci, to leto se v naši evangeličanski cerkvi Augsburške veroizpovede spominjamo 240 let od uradnega nastanka, rojstva cerkve, v Skednju najprej, iz primeža proti reformacije in cerkev, skupnost verujočih, globoko vztrajnih vernih ljudi je dobila to podobo, zavetju katere smo se zbrali. Že leto dni pozneje,
Naslednje leto bo 240 let cerkva, zgradbe Božje hiša, nad katero počiva in bedi Božji blagoslov. Spominjamo se tudi 300 let od rojstva Štefana Kuzmiča, kateri je koval težko trnovo pot evangeličanom in verski svobodi z objemom Božje besede, s knjigami, tudi z novim zakonom. Lahko smo prepričani, da bi bilo še več v prekmurski jezik zapisano, prevajano z njegove strani, a časi in vse okoliške razmere so delale spet po svoje. Spominjamo se 506 let od začetka reformacije, katera je potekala stoletja. Križ je beseda, ki opiše to dogajanje. Križ Jezusa Kristusa, ki je prinesel nekaj novega svetu, še najbolj zakotnim in pozabljenim krajem, mir srca vsem potlačenim, ljubezen od Boga vsem pozabljenim in meč, meč Božje besede, da osvobodi človeka vsakega duhovnega in tujinskega jarma in ga postavi na pot ustvarjalnosti, življenja za človeka, za sočloveka, za cerkev, za družbo. Kristus Jezus si je z reformacijo utrl pot svojim evangelijem, z vso Božjo besedo in privlačnostjo in resničnostjo vrednot, za katerimi trdno stoji in katere so naš zemljevid vsakdano. Vse, kar namreč prinaša, nas osvobaja za človečnost, osvobaja nas za dobroto eden do drugega, za bogatstvo maternega jezika, najgloblje v naš človečnosti. Za nenehen trud eden za drugega nas osvobaja. Ne le zase, čeprav se vse začne v nas in človek mora podnujno, tudi duhovno, srčno, miselno rasti in napredovati. Vso življenje v objemu te Božje besede. Osvobaja nas tudi za temeljno skupnost. Današnji modern svet je ločen po Kristusovem delovanju, za notranjost človeka in skupnost mnogih, stran od bivanjske praznine, katero pesti danes človeka. Kako zdaj naprej? In strano tudi sebičnosti, katero nikdar ne vidi sočloveka, kaj šele skupnosti ali drugačnih ljudi. Po Kristusovem vzoru naj kristjan živi in srečujemo ga, tega dobrega Božjega sina, v evangelijih. Vedno znova se obračamo na njega, ko gre za človeške napake in krivde, katerih nas rad osvobodi, kajti to je veličina Božje ljubezni. Sprejeti smo. Vedno znova in morda še bolj pa se moramo obračati na njega, kakor tudi naši predniki v veri. Sprašanje, kdo je in kakšen, kaj me uči v tem nelahkem vsakdanu. Vemo o vrednotah, katere seje te sejalec. In vemo o njegovem tudi križu, kateri je s tem najgloblje povezan. Zakaj? S križom. Po otrošku lahko rečemo, da na žalost ni brez truda ni česar, kakor do dobrega. Tudi mi ljudje se moramo truditi, ko nam je že tudi nekaj podarjeno, toliko v tem našem življenju in možnosti. Celo na križu je potem ta Božji sin umrl za nas, da bi mi živeli. Vsak dan je nov dan, čeprav je vsak dan tudi nelahek, ampak je nov dan podarjen tudi za odgovorno delovanje vsakega, za vsakega. No, kljub vsem skrbem, obveznostim, težavam, pomanjkanju časa, vsemu, kar se dogaja okrog in še dlje, vsi smo v primežu istega in z večjim križem je kakor da bolje izluščeno iz polj in viharjev življenja,
tisto vredno seme. Predniki so zato tudi ustrajali. In tudi tako lahko gledamo na resnično življenje. Vse v življenju, kar je bilo kakorkoli vredno, resnično in je obrodilo sadove, je bilo povezano s križem. Križ ni le slikica, katero vemo narisati ali si kot nakit obesiti okoli vratu. Križ je Kristusova pot, saj bo boj za dobro v našem vsakdanu in boj za vero potekal v takšnih okoliščinah. Božji sin je to povsem pokazal in povedal, ni nobeden učenec in učenka nad menoj. Podobno je bilo najprej tudi s prvim izvoljenim ljudstvom, katero je utiralo težko pot veri v enega Boga. Na to s prvimi kristjani in pozneje, z reformacijo, z vsemi vernimi ljudmi skozi časa. Kdo se bo Kristusu prijel in ga ne bodo zlomile sile, ki so proti človeku tudi danes, proti dostojanstvu, proti pravičnosti za vse, saj je evangelij zelo socialen. Kdo bo obstal v veri svetega pisma, v tem osvobojajočem sporočilu, ki zareže do obisti našega človeškega duha kot meč, kjer smo svobodni, zaželjeni in ljubljeni od Boga. In je vsem nekaj namenjeno, nekaj dobrega in še boljšega. To je Božja ljubezen. Tega večkrat vsi ne želijo slišati. Zato je Božja beseda dana večkrat na stran. Uničevalne sile v človeku in med ljudmi tudi danes privzemajo tisoče oblik. A kdo bo kot predniki v veri obstal v boju za skupnost vseh nas tukaj dragocenih ljudi? Kajti sila razločevanja se nikdar ne zaustavi in celo ne vidi lastnega zla. Kdo bo obstal v boju, o katerem govori Jezus v blagrih, katere smo slišali? Zgodovina pričuje o tem tudi pri nas, kdo. In izbrana Božja beseda iz časov prvih cerkvenih občin. O tem govori zgodovina našega ljudstva tukaj, ko so preprosti kmetje in njim podobni ostali zvesti reformaciji v vseh razmerah. In ko se je vse ostalo pokorilo dvoru, takratno meščanstvo, grofje njim podobni. Tudi danes nas reformacija spomin sprašuje, Božja beseda, spominja nas Božja reč, uči, da je najlažje ne vztrajati in takoj kloniti, da je najlažje morda gledati nase in pozabljati na skupnost, da je najlažje tudi ne opozarjati na krivice in zlo in gledati mimo. Morda je najlažje ne poznati tudi kakšne meje od Boga in jih risati po svoje. Morda je najlažje prilagajati se temu svetu, večini, ker je lažje in morda ne toliko misliti svojo glavo, čutiti svojim dragocenim srcem. Morda je, kot včasih, tudi danes najlažje sežigati knjige, Sveto pismo na različne načine in preganjati razmišljajoče ljudi. Morda je res najlažje biti sebičen in ne nesebičen. Kaj šele tu in tam, altruist? Najlažje je morda zahtevati zase od drugih in ne vračati nazaj skupnosti. In že iz zgodovine 16. stoletja najlažje je morda računati na kakršenkoli odpustek, blaženje krivd, zamud, preko denarja in daril, eden do drugega, in ne razmišljati o sebi globoko skozi luč Božje besede. Predniki so vedeli, spoznali to najlažje,
pa je najslabša v človečnosti, v naši medčlovečnosti in tako v našem odnosu do Boga. Res je lažje živeti brez križa in biti kristjan brez križa, a to potem več s časom ni krščanstvo. In kakor je človek skozi čase pričakoval in terjal od vodilnih, že v času reformacije, za stebre pravičnosti za vse, svobode, miru, pa jih ni dobil. Tako je danes, ko se oziramo nasploh naokrog in po svetu. Trpeče in preprosto ljudstvo je trpelo skozi čase in trpeče in preprosto ljudstvo je bilo vedno gonilna sila reformacije in vseh sprememb na boljše. Prav kakor je pisano v pismu Korinčanom. V današnji Božji besedi je bivajoča, zares resnična, globoka obljuba samega Boga, da si je sam Bog izbral nekaj, nekoga, človeka, nas, takšne, kot smo, v naši človečnosti, majhnosti, slabotnosti, napakah, neplemenitosti, drugačnosti, kakorkoli bi to poimenovali, izbral si je nas, ljudi, preproste, ki mu prisluhnemo, ki prisluhnemo eden drugemu. To je globoka obljuba, ki postaja na to Božja moč v nas, ki je bila Božja moč v prednikih, da so vztrajali. Križ je postal moč. Nalahko ga je bilo nositi. Tako so bili vztrajni. Tudi tako je bilo večkrat. Srečanje Boga namreč svojim človekom vsej človeškosti, tudi njeni težavnosti in podeljevanje duhovnih darov vsakemu preprostemu človeku, vztrajnost, sveto pismo, razumevanje, kjer ni bilo niti pomisleka, kaj pa je najlažje? Vprašanje takrat je bilo in ostaja tudi danes, za naš vseh vsak dan, kaj pa je tisto, kar je prav, po Božjem merilu in etiki, kaj je nujno celo, kaj je temeljno, kaj ne sme nikdar izostati, saj je drugače porušeno. Skupnost, družba, človek. Božja ljubezen, katero res ne moremo razumeti, ta prihaja k nam vedno znova. Čas reformacije je bil pravilen. Ni se oziral na človeka, kdo je, ampak na to, kaj pa je prav in nujno za vsakega človeka. To je velika razlika. Tako je reformacija ostala na temeljih svetega pisma. Človek reformacije se je oziral na Božjo milost, katera se je po Kristusu razlivala kot Božji objem človeku. In dalje se je ta isti človek oziral na svoj odgovor tej Božji ljubezni, na svojo vero vsakdana, katera se je kazala z nepreštetimi koristnimi dejanji za skupnost, gmajno, cerkev, družbo. In oziral se je na tiste posredne in neposredne reči, ki so mu pomagale pri tem. Tudi materni jezik, izobraževanje, posameznik, skupnost, kajti ne človek, kateri že, ampak tisti nujni stebri vsakdana, katere je postavil naš Gospod, Jezus Kristus. Zato tudi apologija, obramba tega, kar je bila, je in bo Božja beseda. Zato Jezus Kristus, glava cerkve, temelj, vogelni kamen, odrešenik, sočuten, vseh nas rešitelj, ki nas vse presega in objema svojo ljubeznijo. On je tisti, ki ima vse v rokah še danes. Reformacija se je ozirala na to, kar je potrebno v tistem času in tudi nas sprašuje za danes. Odgovor za nas, kristjane, je samo eden, oziroma tisti prvi. Sveto pismo. Kaj vse je tam in kako lahko vse razumevam skozi moj vsakdan? Ta pot se nikoli ne konča.
Bog, človek, naše življenje. Tega odgovora nikdar ne spoznamo dovolj. So pa tiste ključne stopinje. Vera, upanje, spoštovanje, agape, ljubezen, svoboda, odgovornost, mir, delovanje za človeka in naj je vse na slavo dobremu Božjemu imenu. Skozi čase so bratje in sestre v veri, svečana gmajna, vprašanja in izzivi, kakor da enaki in tudi odgovori. A ni to zanimivo v današnjem modernem času? Tudi v modernem času je tako, kot je marsikaj bilo nekdaj. Vsem vam zbranim pred ekrani, tukaj v cerkvi, kjerkoli, želim v imenu Evangeličanske cerkvene občine Puconci polno Božje besede in njene modrosti ter mnogo vsakršnega blagoslova v prihodnosti novih dni, časa, ki je dragocen, naj je napolnjen s tistim pravim bogatstvom, ki je v človeku in med ljudmi. Amen. Molimo. Naš Bog, danes brani pri Božji službi vsi sodelujoči in ostali navzoči ljudje od blizu in daleč, smo hvaležni za napredek, katerega si nam skozi čas stoletij omogočil vse do danes in zdaj. Hvaležni smo za začetek reformacije izpred 506 let, za vse ljudi, posameznike in družine, vseh nas, prednike, kateri so sejali in negovali vsa tvoja semena Božje besede za dobrobit človeka, cerkve in družbe. Tvoji stebri, naš Bog, kakor nam kažeš po Kristusu, so resničen temelj za pravičnost in dobroto, za skupnost in napredek, za to, da v duhu reformacije raste človek, še naprej se uči in izobražuje, neguje duhovnost Božje besede in skupnost, vztrajnost in nesebičnost. Hvala za to, za 240 let, odkar je naša gmajna, cerkvena občina Puconci, smela začeti javno izpovedovati svojo vero na podlagi svetega pisma. Hvala za velikega moža Štefana Kuzmiča, kateri je deloval tudi za ta cilj, da so smeli vsi uporabljati materni jezik v cerkvi in po domovih. Prosimo te, še naprej nas podpiraj pri tem trudu, za vero, katera širi obzorja našega duha in človeškega delovanja, za upanje, katero daje mnogo dobre volje za izkazovanje vrednot sočloveku in skupnosti, katera nas vse kristjane in kristjanke učiš po svojem Sinu Kristusu. Prosimo te, da nas še naprej podpiraš pri delovanju za pismenost duha in nasploh človeškega življenja, za razgledanost in nenehen razvoj. Podpiraj nas pri delu za mir od blizu in daleč. Le ta se začne z enim in nadaljuje z mnogimi, najprej kristjani in kristjankami. Naj smo luč sveta ljudem, luč vrednot, luč napredka, luč, katera sveti iz naročja tvoje dobrotljive ljubezni in sočutja. Še posebej pomagaj vsem tistim, kateri nimajo vseh možnosti kot mi. Kaži pot vsem izgubljenim, ljudem v preizkušnjah in skušnjavah, ko se majajo dobri stebri vsakdana in odnosa do sočloveka. Pomagaj vsem preganjanim, ograbljenim in zavrženim, kjerkoli. Pomagaj ljudem, kjer vihrajo vojne in ker živijo sistemi zla ter uničujejo človeška življenja. Pomagaj sveti deželi Izrael, iz katere prihaja tvoj sin, tvoja beseda, tudi krščanska cerkev, da bodo tam naši pravi bratje in sestre naposled živeli v miru in dostojanstvu. Naj v duhu tvoje besede in razumnega vsak dana delamo, kar naj
in kar zmoremo in smemo, in naj ne delamo, česar ne smemo, in kar ne gradi ne človeka in ne skupnosti. Naj koristimo vsi vse talente, katere si nam podaril, za gradnjo človeka, cerkve in družbe. Najlažje je uničevati, nas uči zgodovina, najtežje je graditi. K čemu kličeš nas, kristjane in kristjanke, k gradnji vsak dana po tvojih stebrih, za vsakega enako nas kličeš in po vzoru tvojega sina, našega gospoda, nam pomagaj pri tem vseh nas življenjskem poslanstvu. Amen. In mir Božji, ki presega vaš človeški um, pa naj čuva varuje vaša srca in vaše misli v Kristusu Jezusu, našem gospodu. Amen.
Spoštovane sestre in bratje, v veri vsi navzoči. Ni ne juda, ne grka, ni ne sužnja, ne svobodnjaka, ni ne moškega, ne ženske, ampak smo vsi eno v Jezusu Kristusu. Evangeličani, kakor piše Božja beseda, resno spoštujemo, da ni ne tega, ne drugega človeka, glede na različne danosti in poreklo. Da bi to izrabljal v nekoristne namene, saj je vsak človek svoboden in odgovoren pred Bogom in da smo vsi skupaj skupnost verujočih gmajna cerke. Samo tako je zagotovljen napredek. Ravno verniki in vernice tvorite skozi čase našo cerkev. Vernike in vernice so skozi čase nosili največja bremena pri gradnji duhovne in vidne cerkve. Nikdar ne smemo pozabiti na to in nikoli tudi sami zanemariti svojega poslanstva. Vsak najde in naj najde v naši cerkvi svoje mesto, dostojanstvo in možnost najglobljega in širokega samouresničevanja zase, za sočloveka, skupnost in družbo. So pa tisti verniki, kateri so zaradi različnih vzrokov tudi lastne osebne volje in vztrajnosti delovanja toliko bolj zaslužni. To leto se spominjamo ne le velikega rojaka Štefana Kuzmiča. V preteklosti so bili tudi ostali ljudje, kateri so nosili bremena reformacije in protireformacije. In tudi danes je tako, mnogi ste zaslužni. Še posebej dolgoletni župan občine Piconci Ludvik Novak iz Bodoncev. 30 let in še več od časa formiranja naše novo nastale države in njenih vej je skrbil tudi za korenino in vejo evangeličanstva in reformacije v teh krajih, kjer je pred 500 leti pognala globoke korenine. Korenine, iz katerih je zrasla trdna vera, prve knjige, prekmurski jezik, vrednote, katere so krojile vaše delovanje za človeka in za mnogem različno skupnost. Skrbeli ste in še vedno skrbite za dobro ime naše evangeličanske cerkve, za temeljne vrednote svetega pisma, ki so tudi obče človeške, za materialno in duhovno podpore cerkveni občini Piconci, Bodonci in celotni evangeličanski cerkvi Sloveniji. Za sodelovanje različnih, kar je značilno in unikatno predvsem za občino Piconci. Držali ste se tega, kar piše pismo Galančanom, da ni ne tega, ne onega, ampak da je človek in da smo skupnost, družba, za kateri napredek je potrebno skrbeti. Vaš doprinos za delovanje bo ostal trajen. Nam je lahko za vzor, vam pa v ponos in čast. Na podlagi omenjenega je sinoda Evangeličanske cerkve Augsburške veroizpovedi Sloveniji dne 27.5.2023 sprejela sklep, da se plaketa Štefana Kuzmiča za zasluge pri napredku cerkvenega delovanja, življenja in materialnega poslovanja cerkve podeli Ludviku Novaku. V imenu Evangeličanske cerkve Augsburške veroizpovedi v Sloveniji, predsedstva te domače cerkvene občine, se vam zahvaljujem za vso podporo in doprinos k razvoju naše cerkve, zato vam izročamo to plaketo. Trden grad je naš Gospod Bog. Dovolite, da sem zavaljal. Cenjeni škof, cenjeni inšpektor Veličanske Augsburške cerkve v Sloveniji, cenjena duhovnica Katja. Kaj naj povem? Zelo sem ponosen, da sem dobil plaketo Štefana Kuzmiča. Znamo, da bi Štefan Kuzmič tisti človek, ki je preko brno grčkega jezika na staroslovenski jezik novo zavezal. To mi je leko poseben ponos. V svojem 7. mandate županovanja sem vedno strmil k temu, kad smo dobro sodelovali tako za Veličansko cerkvijo,
tako za Rimokatoliško cerkvijo in tudi za Binkošno. Občina se vedno trudila, to so naše občane in tudi cerkev, občina in lokalna skupnost ima dolžnost, da skrbi za dobrobit naše občana. Za občino Puconci pa občino Cerkveno občino Puconci smo vedno dobro sodelovali. Še posebej, če se spomnite, pred par leti, ko smo imeli 500 letnico reformacije, je tukaj bila izvedena velika prireditev. Prireditev, kjer so prihajali tudi iz ostale Evrope. Puconci so namreč naselje reformacije, poleg Ljubljane in Rašice. Zato bodimo na to ponosni. Pred sabo imam župana in sem trdno prepričan, da bo to nadaljeval to pot, da se bomo v občini Puconci dobro razumeli, vaše verske skupnosti pa želim veliko Božjega blagoslova in vse najboljše. Še enkrat, hvala lepo vsem skupaj. Bratje in sestre v vere, molimo Gospodovo molitev. Oče naš, ki si v nebesaj, posveti se ime Tvoje, pridi k nam kraljestvo Tvoje, bojdi vola Tvoja, kak je v nebi, tak i na zemlji. Krijo našega vsakdanešnjega, daj nam ga gnes i odpusti nam dolge naše, kakih tudi mi odpuščamo dolžnikom našem. I ne upelej nas kušavanje, nego slobodi nas od hudoga, ar je Tvoje kraljestvo, zmožno si dika, na vse veke. Amen. Blagoslovi vas Bog in vas obvaruj. Razjasni Bog obličje svoje nad vame in vam bodi milostljiv. Obrni Bog obličje svoje k vam milostno in vam daj svoj mir. Amen. Fire nas.
Spoštovani poslušalke in poslušalci, na dan reformacije ste poslušali slovesno evangeličansko bogoslužje iz Puconcev. Vodila ga je duhovnica Katja Ajdnik, slovesni nagovor je imela doktorica Klaudija Sedar. Z glasbeno spremljavo so sodelovali otroško-mladinski pevski zbor Puconci pod vodstvom Mirana Čarnija, flavtistka Maša Kuhar, harmonikar Amadej Hercog in duo Mistika, tehnična izvedba TV Slovenija. Želimo vam lep dan.